Ne, se bo jutro pomenila, pa je vas spati. Noč se ne bova jutro pogovarjala, daj vas zdaj to razčistiti. Pa zdaj mi boš pa še odgovarjala, s kom si bila? S kom si bila? Policijo bom poklical, da sem letela. Ti boš meni nekaj sikala in me zajebavala, a? A? Se steta seksata. Ti boš mene izsiljevala in mi odgovarjala. Bod tih, zdaj. Ja, zgleda zelo hudo, ne? Ona že je že tako piska. A? Ti boš mene brcala v jajca, a? Kdo nas je prijavil, da bom življati? Dobro večer, gospa. S vami vse vredno. Tepeš me. Če me pa znerviraš. Pa kaj te znerviraš? Zgori je mlato svojo ženo, zdaj pa lepo spi. Mislim, če je to pravica, ej. Pred Bogom si prisegla, da boš moja, zavedno.